A dejansko misliš, da lahko natreniraš možgane na kakršen način? Ja, definitivno. Kako bi ti opisal svoje miselne procese? Preden sem začel pogovarjati, sem že tudi imel bolj kaj na računalnike, pa nas the whole thing. Ko smo se videli, potem še malo več pomenila, je pa ono densko zdaj bolj kot ne na ta način. No. I basically have a computer in my brain, tako zgleda, CPU, grafična, vse, all the whole shebang. A res? Ja. A res? Ono, Kava dela, kaj? RAM je ono current memory, pač ono, kar se zdaj dogaja, pa ga sprocesira, pa ga, mislim, pa ga shrani tisto, kar rabi, trash, pa proba stran potiskati, ne, da se puče vsake dekcajt, no nek reset, ne. Druge pač ne znam tako fajno opisati, kako bi rekel. Samo čuno, da je just go through the process. Nisi še zapisal. Nisem si zapisal nikoli, to je pa res. Ja. To je pa res. Jaz boko nekako vidim svoje možgane, da deluje, da 50% je ono just senses, da samo ono tekam in stvari, da pač ono samo ono senses information, pa to, da pač samo iz okolja dobivam informacije. To je 50% možgane. 50% je pa vizualizacija, da se mi pač vrtijo filmi, pa animacije se mi v glavi vrtijo. Okay. Tako, that's how my brain works, približno. No. Itak je zelo simplified, zelo posplošeno. Ja. Sem itak se moraš nas posplošeno začeti da sploh razumeš, ja, kam greš. Ja. Jaz sem vedno tak research, da pač prvo rečem ena stvar, to me zanima, pa grem ful globoko, oziroma pač dam trditev, tako je bila teta, da pač imam take možgane. Pa grem naprej, ki je bila to bolj zapletena razložba, pa ugotoviš, da dejansko ful ljudi ne razume in moraš iti nazaj preprosto. Da pri sebi delam ful research dolgo, ter pa iščem ljudi, ki mi lahko pomaga research narediti naprej, pa moram nazaj, reverse iti, kako bom pa zdaj to, kar sem prišel nazaj, posimplifajal. Da boš v bistvu razložil lahko enemu, ko nikoli sistem ko ni šel tako daleko povezan. Zadnja situacija, v kateri si bil kreativen. Ja, creativity jaz jemljem tudi kot naprimer, da se spomnim na šihtu nekaj, kar se drugi ne. To je meni isto creativity, ja ne. A pa da solvam nek problem na nek tak način, malo drugačen, pa s tem, ne vem, sem bolj efficient za time ali pa karkoli. Da je nekaj boljš zaradi tega, ker se ne reši ta problem na nek drug način. Ne. Torej mora imeti nek KPI, nek uni... Ne, ampak ta specifični primer, ja ne. Creativity pa drugače zdaj, ne meni tudi poslušanje glasbe creativity, ja ne. Ja. Ker okay. Pa tudi misliš, da se je s tem kaj izboljšalo? Ko si v glasbi kreativ, se ti zdi, da se je s tem kaj izboljšalo? Ker si tam prej si rekel, da se spomniš kakšne rešitve, ki izboljša čas, prihranek časa, dela, karkoli. Glasba je bolj tudi kaj izboljša? This is my time, ne. Da jaz enjoy the time spending listening to music. Nekaj se dogaja v možganih mojih takrat, nekaj se sprošča, ko pač... In to mislim, da bi to zraven štel kot pojem creativity. Da v bistvu prepustiš svoje možganom se nečemu, ali je to slika, ki jo gledaš, ali je to glasba. To mi je del, zato ker tebi da neke druge ideje bolj za naprej. Ja, što je tako, da moraš konsumati stvari, moraš ujemati stvari, da lahko pol naprej gradiš. Jaz sem skozi jemljem drugih, jaz vse, kar vidim, jaz konsumam. Pa sem gradim naprej svoje misli, na ostali. Zato meni je noro, ker je pač information free, zdaj full informacije zastonj, pa full znanja zastonj na internetu. In lahko to vse vzameš in pač gradiš naprej, kar hočeš, meni je to noro. Zdaj je densko še kar perfekt zajeti za tako, ja. Zdaj, biti creator je zdaj prav best time. Best time je zdaj trenutno biti ustvarjalec, časar, ko je pač graditelj ustvarjalec, kakorkoli se če pišeš. Kako si jaz razlagam creativity, kreativnost? Da povežeš stvari skupaj, da imaš res dve informacije in jih znaš skupaj povezati na nek način. Da najdeš način, kako ti to dvoje paše skupaj. Karkoli delaš, lahko najdeš način, kako to skupaj paše. Jaz na tak način prakticiram kreativnost. Da pač poiščem par stvari, pa jih poskušam skupaj zložiti. Ja, kako paše skupaj. To je... Tu se mi zdi, da imaš, tu bi lahko rekel, da bi se rekla, da imaš bolj tipe ljudi ali kakorkoli. Ali da imaš en, ko je bolj tehnični, bo že mogoče po naravi, se naučiš se lahko itak vse, to smo tako že rekli, ampak en, ko je mogoče bolj tehnični, bo prej neke, točno neko se rekel, dve informaciji glede neke mašine, glede česarkoli, prej skupaj povezal, ko pa ti, a ne? Ne bi rekel, jaz bi rekel, da si mogoče preveč površinsko, da si razložil. Jaz mislim, to čisto še deeper oziroma više. Da prav,
brain process in general, možganski proces nasploh, da ti deluje na ta način, da ti povezuje stvari skupaj. Da jaz ko eno stvar vidim, prvi odziv možganov bo, okay, povežimo to skupaj, kako bomo to skupaj povezali. Na tak način to razmišljam. Da, tako smo prej govorili o miselnih procesih, da pač poskušam trenirati možgane na neke miselne procese, hočem jih navaditi na miselne procese, ki mislim, da bojo uporabni za mene in v prihodnosti pa zdaj tako nasploh. In tudi mislim, da je ful taka uporabna stvar, da znaš iz dveh stvari. Generally, nasplošno vse informacije, ki dobiš, Jaz poskušam možgane tako programirati, da je na basic levelu programiram na to, kako se odzovejo na stvari. To je za mene možganski trening, da pač jih natreniram na neke miselne procese. To je ena taka tema, ko sem tudi veliko razmišljal zdaj, da glede avtomatizacije možganov, kar sem prej govoril, da pač veliko stvari imam iskren na automated, da pač ne razmišljam aktivno, kako nekaj delam. Ker pač vem, da sem to informacijo si že storasnil po vadu, da je nastal neka navada, da možgani točno vejo, kako odreagirati. In se mi zdi, da za ful več stvari si to delam. Ker je laže. Manj bloatware imaš, če se na tak način treniraš, da ti v bistvu, da tek recalaš information. Ok, a dejansko misliš, da lahko natreniraš možgane na kakršen način? Ja, definitivno. Eni lahko ful hitreje na enih področjih napredujejo, kot pa na drugih. Itak večina ljudi gre z unim, kar jim je lažje. Itak vreč boš to delo, kar ti je lažje, pa tam lahko ful napreduješ. A se ti vazivno vredno ići tam, kot je težje? Pa oziroma koliko tistih stvari bi rade se splača? To samo vidiš, ko greš skozi življenje, a ti dela probleme. Če ti dela probleme, pol definitivno bi se lotil. Če pa vidiš, da lahko to sidestepaš, pa da ni tako, ali še vedno je pa to velik vložek nekaj časa, če si hočeš tak skill natrenirati, kot ti ne leži najbolj. A bi v tem primeru rajši uporabil čas, da bi našel kreativno rešitev, da bi probal najti nek drug način, ki bi tebi bolj ležal, ali da bi porabil čas, da vseeno greš zudno, kot je težje? Ponovadi grem po drugi poti, Ponovadi grem po drugi poti. Če se da, če jo najdem. Vsej večino krat se da, ampak čas pa res nimaš še neki. Creativity mogoče, če gremo še bolj. Pri nekih stvareh, pri drugih pa malo manj. Če gremo specifično, bolj neka umetnostni creativity, ne vem kakšne koli, da bi mogel napisati take pesmi, that's a no-go for me. Se mi zdi, da I don't have an original thought there, da je bolj ko nekarkoli se lot, če sem se ena parkrat probal, da sem bolj, da je bilo vse bolj ko ne, so mi braini povezali neke glasbe, pa nekaj, ko sem že čul, pa sem bolj ko ne mi je to. There was no original, nothing original. A se ti zdi, da aktivno gledaš s tem pogledom, s tem znanjem? Aktivno, definitivno največ. Kako pogosto pa pogledaš skozi to znanje, pa skozi to perspektivo na stvari, kakršnokoli stvar? Bolj kot to je del mene, ne rabim pogledati skozi to je pač zraven mene. To je bilo v bistvu, to se mi zdi, da so znanje tako iz otroštva je bolj na tak način. Da je deeply rooted, deeply rooted, pa da redko kdaj je da zdaj, specifično, to je pa zaradi glasbene. Se zgodi, definitivno so momenti, ampak bolj redko. Da to je pač del mene, pa that's just me. I don't know, to ne znam razločiti. Več, da bi lahko rekel specifično. Za neko tako res mlajše obdobje, znanje iz mlajšega obdobja, kaj imam tam, nič tako, gaming je part of me, še kaj deep part, Meni se doskrat zdi, da se ful znam fajn probleme razčleniti, da hitro to naredi, pač to je definitivno iz 5. vek zdaj, ko smo bilde delali, ko imaš huge fucking tree, big problem, sam če si pa greš pa pomalo, pa pogledaš po delih, pa v bistvu sploh ni, it makes sense, zloži se, in isto se ti pol zgodi, če imaš nek tak drug problem, da si ga ti razčleniš na hitro, pa pol nazaj skup se staviš, you have the bigger picture, pa Strinjamo.